delno pač ne, predvsem nismo zadovoljni, nismo samo razum v novem mestu, dobro, vsem skupaj policiji, pa vlak taši smo imeli. Moramo se naučiti, da tukaj ne zmagati, drugače pa lahko sem zadovoljen z odnosom fantov, večinoma in mislim, da lahko samo počas gremo korak in korak naprej. A ti motivacijski govor, znam, tista kritika padla na plodna tla? Ne vem, jaz nisem imel nobenih motivacijskih govorov, jaz sem samo povedal to, kar je dejstvo, pač, da se to tako pač ne sme in ne more jeti. Mislim, da so na obih naslednjih tekmah odreagirali drugače. Vsi? Koga počakuješ kaj več? So rezervni pri posameznih igralcih, to se vidi, tudi Oliver Šeniha se lovi, jaz mislim, da bomo od njega imeli v bližnji prihodnosti, ko se bo preselil tudi nazaj na mesto krila. Več, še zmeri je mlađan poškodovan, recimo, ki ni slabo odigral prve tekme v... Sam to mladi fant je prvič na tem nivoju, saj govorim za recimo Oliverja Jeffersona, mlađana, tudi Jankovića. Tako da na nivoju Eurocupa in to, tako da tudi za njih je določen stvari samo malo. Je bolj pomembna ta jutrišnja tekma ali petkova? Mnogo bolj je pomembna petko tekma na Polzeli jutr. Mi sem rangiral tekmovanja, domača liga v prvem delu, da gremo sigurno med šest, brez nekakršnih drugih stvari, zdaj tudi če smo šesti. Aba liga dobiva tiste tekme, ki jih je potrebno dobivati. Na ostalih poskušati presenetati, v Eurocupu pa brez presije vse, kar je, se nam ponudbo vzel. To ne pomeni, mi se normalno pripravljamo na Kuban, nisamo se tle doma, posploh ne nekoga rbiti, bomo probali tudi nekoga bolj sproščeno odigrati ali kakorkoli in iskali tle svojo priložnost. Vemo, da od petih grejo štiri naprej, jaz mislim, da smo po rankingu daleč peta ekipa in kot underdog probati, da se ne tako, če se pokaže priložnost, jo vzamemo, drugače pa ni pa tukaj nekega pritiska. Bolj pomembno je, da lepo gradimo to ekipo, seveda, da mora biti tudi nekaj rezultata pa nekih zmag, da preživimo teh 35 tekem do Božiča, brez nekih poškod, brez pretresa ali kakorkoli in mislim, da bo ta ekipa po tem božičnem času pokazala svoj. Ali besed o Rusih? Strahovita ekipa, ne glede na to, da lansko leto ta Kuban, vemo, član Final Four, ampak je precej spremenil ekipo, ampak še zmeraj to je zasedba, ki ima na vseh mestih po dva igralca, dva ruska reprezentanca, pa Buri, pozno, Ročesi, avstralski reprezentant na poziciji 3, Jones Gabriel na poziciji 4. Grški reprezentant na poziciji 5, tukaj mi to treba veliko besed izgubiti. Kako se jih lotiti, kako odigrati? Lotiti se jih povsem normalno, treba se dobro pripraviti, mi smo se že začeli s tem ukvarjati, treba poznati, kaj so njihove individualne kvalitete, kje se da mogoče kaj več poreskirati, kje se jih napasti in to je to. Brez kakšnega koli težav, mislim, jaz tukaj ne vidim nekaj, pač. Treba se na njih pripraviti, kot na navadno ekipo, jaz tudi prvom fantom biti glavo, da ni pomembno, da igraš s Kubanom ali igraš na Polzeli, pristop mora biti isti, mi moramo gledati na sebe. To je jaz to edin to, kar skušam tle v stvari. Mi nas ne zanima, proti kom igramo, ampak da igramo proti vsem isto. Zdaj, če pač nekdo toliko boljši, pač imaš toliko večje težave, ampak ti moraš definitivno gledati tudi na sebe. Se bojiš kaj tega peklenskega ritma zdaj? Pa ne, se ga v bistvu ne bojim, normalno se ga vsak boji, ker na koledar pogledaš, ampak ne, ne razmišljam na ta način, ne razmišljam na ta način, jaz sem igralcem povedal, tekem je toliko in toliko, gremo iz tekme v tekmo. In enostavno gremo iz tekme v tekmo in tudi vsak trenutek bomo izrabili, da treniramo na polno, kot temu rečemo, kakorkoli, ne glede na to, da mar si kdo misli, da pač, da je utrujenost prevelika. Ne, bomo to probali, pač, bomo probali pač to rešiti. Dost pomembna bo regeneracija, dost pomembna bo vse te stvari, tako da. Si že kaj poznata utrujeno? Čutiš pregrati? Ne. Kaj jamrajo? Ne. Meni, mislim, jamrajo. Jamrajo že od 16. augusta, ko so z letala nekateri prišli, ampak pač, ne, zdaj, ne, bomo. Ti si kaj utrujen? Kako spiš v poprečju? 7 ur, zelo dobro spim. Če greste slučajno v drugi del Eurocupa, se bo ta peklenski ritem nadaljeval, a
sploh želja iti naprej? Želja je vedno, ne, ker smo športniki in tega jaz. Čeprav marsikdo, najbolj pametno bi bilo, ne, da smo, da znamo skalkulirati stvari. To so dejstva. Tudi vemo, da so nekoč nekateri drugi skalkulirali, pa potem ne igraš z drugimi državami Amerike, pa se tudi lahko obrestuje. Po vsej verjetnosti je bilo najbolj pameten, da bi mi rekli, ja, Eurocup bomo igrali do 20. decembra in potem hvala lepa. In da tudi, če bi se ta priložnost pojavila, da gremo naprej, ne, mogoče bi bilo, ja, tako kot vi pravite, mnogo bolj pametno, da bi mi mogoče pa to ne naredil. Ampak to je nemogoče, oziroma meni se zdi to pač malo sporno, pa nehigijensko. Mi bomo šli vsako tekmo v tem Eurocupu igrati. Lahko presenetno, presenetno, lahko vzamemo, vzamemo. Bomo nam to prineslo četrto mesto v skupini, pa nadaljevanje. Ja, nam pač bo, bomo pa še januarja, pa februarja, pač to mora. Kako bi rangiral, recimo, razmerje v skupini? Kuban, Valencija in pa moje, pa malo odstopata, čeprav HPL z ekipo, pa z trenerjem, pa z ostalim. To je sigurno prva trojka. Ne bi pa prav ulem, prav daleč od teh, da jo, čeprav morda rečemo, da ga dam pol koraka za njimi. Čeprav, če boste lestvico Nemške Bundeslige pogledali, boste videli, kaj trenutno ulem je. Potem pa ene, bi pa naredil pač še en troskok, pa bi pa se nas porangiril. Kašar, prej se govoril, da bi nekaj povzičil, pa zdaj res ta prav obraz začel kažati? Ne, ta prav obraz je prav obraz bil že zdaj, ampak govorim, da bo takrat prišlo tudi čas, da bomo lahko normalno trenirali. Morate vedeti, da je zdaj, ne vem, recimo meni ostane po Kubanu en dan, ne. Regeneriram, nekaj se pogovorimo, zapovzelo, ne. Po povzeli, zvečer, ko odigramo, odhitimo v Ljubljano in naslednjem dan, zjutraj smo že na avtobusu za Beograd. In mi ostane, ne vem, 24 ur za pripravo na Partizan. To je v vrhunski košarki, ki je to zelo malo, ne. Če pa imaš ti tri dni, ne, igraš samo, ne vem, so recimo van dan, ki je rekiram sreda, sobota, imaš ti normalen dan regeneracije, normalen dan treninga, 4 sestanke za Partizan, greš v nulo in tako naprej in stvar z stripu sem drugače. O tem jaz govorim, ne govorim o tem, zdaj pustite nas v primeru, mi se bomo malce požogali, pa potem pa bomo pokazali svoje. Ne, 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 govorim o tem, govorim o ritmu. Kaj bo načina pa Šaškov? Šaškov bo v kadru že, tam se prvi trening prestal zdaj, ga je prestoval, ne moram ga pogledati v garderobo, je pa v kadru planiran, da bi pač zdaj proti Kubanu bil med 12, treba vedeti, koliko časa je bil out. Mlađan pa včeraj ni prestal treninga, nekoliko se je bolečina spet pojavila, tako da se to odmika zdaj spet recimo do predpovzele, ampak predpovzele ne bomo mogli treninga, pravilo, da pač brez treninga ne moreš igrati, se bo to potegnilo proti Partizanu. Gre za neko neugodno poškodbo, ne aduktorja, ampak še tukaj v zgori v kolku nekim, to je tista ovira, ki je. In pri nekih lateralnih gibih to skozi bolj boli in če to pretiraš, lahko pride do tega, da se bo to vlekel non-stop. Je on s tem to že prišel? Ne, on si je to naredil v Sremski Mitrovici, kjer domači niso pobrisali parketa, kjer je padel Rade Zagorac, da se je okrog svoj napad prišel na istem mestu, da je prodor Mlađa, da bi se eno naredil špagovac.